Zdravo, tukaj se je agencija iz podjetja Spletin. V naslednjih 3 minutah in pol bi vam rad pokazal, kako lahko povečate in izboljšate učinkovito predstavitev vašega podjetja. V bistvu poznamo samo 3 tipe predstavitev v tem času. Ali spletno predstavitev, prezentacijo ali video predstavitev. Poglejmo vse 3 podrobneje. Spletna predstavitev vam omogoča seveda tisto osnovno prepoznavnost vašega podjetja, vašega imena v internetu. Ali večate samo blagovno znamko, ali drugi tip spletišča je, da seveda poskušate nekaj prodati. Kaj je problem velike večine predstavitev v spletu? V tem, da ni tistega, ko se obiskovalec pride k vam, ni tistega za njega. Kaj je tukaj zame? Tudi če je zaposlen človek v podjetju, vas ga zanimala sicer predstavitev podjetja, zanimalo ga bo, kako lahko pridobi kaj za podjetje, ampak tudi seveda nekaj zase, ali bo dobil kakšno nagrado, ali bo mogoče zaradi tega pohvaljen, ali bo napredoval, ali bo dobil višjo plačo in tako naprej. Uspešno spletno predstavitev lahko naredite dokaj hitro, ni potrebno, da je zelo grafična vsebina. Ena spletna stran v internetu v ZDA proda ogromno število rabljenih delov, ampak sploh nima nobene grafike. Tudi to je možno, seveda je pa dobro, da je kakšno všečnega. Dobro je, da ponudite kakšno brezplačno informacijo, da s tem pridobite elektronski naslov vašega obiskovalca in potem kasneje preko elektronske pošte komunicirate z njim in ga pretvorite iz potencialnega v pravega poslovnega partnerja. Seveda je pomembno tudi, da imate zelo dobro optimizirano spletno stran, kar vam lahko tudi v mojem podjetju ponudimo. Namreč gre za to, da hitreje, ko vas najdejo v spletnih mestih, hitreje bodo tudi obiskovalci prišli do vas. S tem, da je žalostno to, da prva povezava, prvi izdelek iskanja pobere tudi od 40 do 50% vseh obiskov spletnih strani, ko obiskovalec išče določeno frazo. Dobro, poglejmo na prezentacijo. Prezentacijo seveda danes večinoma pripravljamo v programih, kot so PowerPoint, Keynote, Impress in tako drugo, ampak problem je seveda v tem, da sama prezentacija kot taka mora imeti nek poziv k akciji in tega tudi večina predstavitev v Sloveniji nima. Vse poveste, se lahko naredite klasično predstavitev. Kaj boste povedali, potem to poveste in kaj ste povedali, ponovite, ampak na koncu mora biti nek klic k akciji. Kaj naj zdaj ljudje, ki so to poslušali, gledali, so vas torej pritegnili, da nam to poveste, oziroma ste jih vi prepričali, potem pa ne poveste, kaj naj naredijo. Ali boste zdaj nekaj ponudili, da jih kupijo, ali nekaj naredijo, ne vem, se tudi izpolnijo, dobijo dodatne informacije, če ste to naredili pred občinstvom. Preko interneta pa seveda tudi takoj mora biti kakšna naročilnica oziroma kakšna operacija, da potem lahko piše svoj elektronski naslov in dobi o tem več informacij ali brezplačno brošuro in tako naprej in spet preko elektronske pošte komunicirate z vašim partnerjem. Najlažje je zdaj posneti prezentacijo s kakšnim video programom za zajem in potem lahko tudi tam naprej pridobivate vaše stranke. Seveda pa še večja napaka, če prezentacijo posnamete kot PDF in tam spet na koncu ni nobenega klica k akciji, ali telefonska številka, ali vsaj živa povezava v internet, kjer lahko potem dobi več informacij obiskovalec oziroma bralec te brošurice in spet ponovno nadaljujete trženje od tam naprej. In tretja stvar, ki je zelo pomembna danes, je pa tudi video predstavitev. Namreč video predstavitev je lahko tudi dobro za spletne iskalnike. Zelo željni so spletni iskalniki, kot so Google, NiDC, YouTube in tudi Bing od Microsofta v zadnjem času. Video. Lahko ga zelo hitro naredite, zato ni potrebna draga oprema. Seveda pa je treba imeti neko zgodbo za sabo, nekaj, kako prepričate nekoga in tako dalje. Tako da, tudi tukaj smo bili v bistvu prvi zdaj v Sloveniji, lahko si pogledate, kako prodajamo recimo nek izdelek v prezentacije.si, kjer je res po zadnjih trendih v internetu, kako prepričati obiskovalca, da bo nekaj kupil. Seveda, vabim vas, da vse te 3 stvari lahko se jasno več pogovorimo z vami, da vam pomagamo pri tem, da boste več dosegli dobička, večji uspeh, ampak seveda brez neke akcije z vaše strani tudi ničesar ne bo. Zato vas vabim, da si pogledate spodnji URL predstavitev-podjetja.com in stopimo v kontakt skupaj, poskušamo potem doseči večji uspeh za vas. Hvala lepa za ogled te predstavitve in seveda veliko uspešnih in učinkovitih predstavitev vam želim. Hvala.